smo tlele v bistvu pripravljeni, štrter, a je vse pripravljen? Prvi tekmovalec, prva štafeta. Tudi pri Alive Step Upu vse napeto stopnjuje, kako kaže fantom, fantje tudi že počasi kapljajo na vrh in kmalu bo čas za podelitev rezultatov. Podelitev rezultatov? Podelitev rezultatov! In razglasitev nagrad! Da ljudje začnejo bolj uporabljati stopnišča, da se začnejo bolj gibati in s tem tudi, da se privrčuje nekaj na elektriki, pa pač da vsak naredi nekaj za sebe. Pri nas doma imamo od tašče do gor 82 stopnišč, tako da velikrat hodim, ne sicer po gozdu, ampak tele pa ne bom probil. Vodnici Betnici smo iskreno veseli in ponosni, da danes tukaj v Betnici si del premierni tek na Kristalno palačo. Želimo se pri to nadaljevali tudi drugo leto in tudi v bodoče. Hvala lepa. Od teka na Kristalno palačo je zdaj minilo že 3 dni. Mi še zmeraj čakamo Žana. Kje si bil 3 dni? Minuta pa pol pa smo nazaj, ne?